ta številka, več kot 10 tisoč glasov, ki smo jih zbrali praktično preko vikenda, pove, da se državljanke in državljani Republike Slovenije zelo dobro zavedajo, kako pomembno je, da arhivi ostanejo odprti. Mnogi v Sloveniji se ukvarjajo z osnovnimi življenjskimi problemi ta trenutek in mi je zelo žal, da se moram jaz tukaj kregati zaradi stvari, ki niso potrebne. In mislim, da ta referendum je iz trte zvit in samo nekomu služi za aktiviranje politične baze. Ste še vedno prepričani, da ste si zaslužili milijonsko nagrado? Na to vprašanje že dvakrat odgovoril, tako da nimam k temu kaj dodati. Ovi protesti nisu se desili odjednom, nisu se desili nijotkud. Ti huligani, kako to mediji pokušavaju da spinuju, nisu huligani. To su naša djeca, to smo mi, djeca koja su gladna, djeca roditelja koji su invalidi, obespravljeni radnici. Če bi gospo pustili brez kontrole, se lahko zgodi, da začne gospa krvaveti, ali? Tako da tak primer se mi zdi kar nujen, da človek, tudi kljub temu slabim razmeram, da kljub temu človek opravi. Nudimo topel čaj, juho, kavo, elektriko, topel prostor. Gasilci smo že več kot 48 ur smo bili zunaj, pomagamo. Evo!